Lepo pozdravljeni. Včasih, kakšnih 10 let nazaj, nasilja v družini sploh ni bilo. Ampak seveda ni ga bilo v javnosti. Ni se govorilo o njemu in potem je izgledalo, kot da ga tudi v resnici ni. Ampak nasilje v družini je in nasilje nad ženskami je, že odkar družba obstaja. To, kar smo naredili dobrega je, da v zadnjih letih se tega vedno bolj zavedamo, da o tem vedno več govorimo in da se vedno bolj ukvarjamo z ukrepi, ki bi tako ravnanje preprečilo. Na Ministrstvu za notranje zadeve smo v tem mandatu prvič postavili to nasilje kot prioritetno za preprečevanje. Še posebej so se nam odprle oči za ta problem, za njegovo specifiko na podlagi neštetih pogovorov z nevladnimi organizacijami, ki so na tem področju res naredile ogromno za osveščanje javnosti. Sama sem se srečala tudi z žrtvami nasilja nad ženskami, iz njihovih ust slišala, s kakšnimi realnimi problemi se srečajo, ko se enkrat odločijo spopasti s tem problemom, od tega, da morajo praktično zbežati od doma, da se morajo skrivati pred partnerjem, zaradi tega tudi zamenjati službo, pride v finančne probleme, kaj šele, če imajo otroke in morajo skrbeti čez njih. Torej, gre za zelo realen družben problem, ki mu je treba nameniti veliko pozornost. In na Ministrstvu za notranje zadeve in na policiji temu problemu res posvečamo veliko pozornost. Zato sem vedno vesela, kadar slišim strani nevladnih organizacij, da je policija v zadnjih letih naredila velik korak naprej na podlagi izobraževanja, razumevanja tega problema, dojemanja in empatije do teh žrtev, kar potegne za seboj seveda tudi čisto drugačno obravnavo. Dejstvo je, da se v družbi moramo zavedati, da je molk tihi partner v zločinu, da če pogledamo proč, če ne javimo, da vemo za nasilje v družini, bo tega samo več. V tem duhu je Ministrstvo za notranje zadeve v prejšnjem letu tudi pripravilo obsežno akcijo, kjer je ljudi poskušalo opozoriti na to, kako izjemno pomembno je poklicati na 113 in javiti, da se nasilje dogaja, ker potem pa bomo lahko odpravljali. Poleg tega smo v tem letu tudi odprli anonimno prijavo na spletni strani tako ministrstva kot policije. Obstaja ikona za anonimno prijavo nasilja v družini in ta kaže res dobre rezultate in večina prijav, ki se tam znajdejo, so tudi utemeljene in na podlagi njih policija reagira. Kakšni so izzivi za prihodnost? Res še boljše, še bolj koordinirano sodelovanje vseh resorjev, ki so na tem področju pomembni, poleg notranjih zadev, šolstvo, zdravstvo, delo, centri za socialno delo še posebej in vsi ostali akteri, ki se s tem problemom v našem prostoru srečujejo. In takšne raziskave, kot je današnja, so zagotovo vodilo in opozorilo, kaj so realni problemi v naši družbi z vidika nasilja v družini in verjamem, da bomo danes zvedli nekaj podatkov, ki nas bodo presenetili in razbili nekatere predsodke o tem, kaj nasilje v družini je in kako in kje se izvaja. Tako da sem že vesela, da bom slišala, kaj vse nam bo v bodoče pomagalo pri našem delu. Hvala lepa. Hvala vsi ministrici. Preden da pridemo na ključni del današnje novinarske konference, pa prosim še magistro Dano Salice, direktorico Urada za enake možnosti, za nekaj uvodnih besed. Ja, lep pozdrav tudi mojem imenu. Kot je že ministrica uvodoma rekla, nekak 10 let nazaj to ni bila prepoznavna tema in mogoče se marsikdo od vas spomne, da je pred dobrimi 10 leti Urad za enake možnosti oziroma Urad za žensko politiko, kot se je takrat imenoval, skupaj z nevladnimi organizacijami in pristojno parlamentarno komisijo organiziral eno veliko kampanjo Kaj ti je deklica. In takrat smo lahko na teh propagandnih materialih prebrali, da naj bi bila vsaka peta ženska pretepena deležna nasilja in vsaka sedma posiljena. Ti podatki, ki so temeljili na rezultatih raziskav v drugih državah in na neki oceni nevladnih organizacij, so vzbudili veliko zanimanja oziroma različnih reakcij. Eni so
odreagirali na način, češ, nismo vedeli, da je tega toliko, drugi pa pritiravate, saj temu ne more biti tako, to ni res. Ampak kar je ostalo od takrat, je bilo predvsem to zavedanje, da pojav nasilja nad ženskami obstaja, da je prisoten in nikoli več ni bilo postavljeno to vprašanje, a to sploh je problem, a to sploh obstaja. Zasluge prav gotovo grejo v prvi vrsti nevladnim organizacijam, ki so na tem področju prve sistematično začele delati, potem so pa njim sledile različne institucije. In Urad za enake možnosti uvršča to temo med svoje prioritetne naloge, kajti nasilje nad ženskami je področje, ki onemogoča ženskam in moškim enake možnosti, enakost. Gre za nasilje, ki so ga deležne samo ženske, gre za neke vrste nasilja, ki so ga deležne ženske samo zato, ker so ženske, tukaj gre za oblike nasilja, kot so spolno nadlegovanje, potem gre za posilstva, gre za tradicionalne prakse, kot so obrezovanje, kot so uboji iz časti in še nekatere druge oblike. In kot je navedeno v smernicah Evropske unije, glede nasilja nad ženskami so razlogi za to predvsem strukturni, da nimo razmerje moči med ženskami in moškimi, ki je neenako, ter upravičevanje nasilja z običajskimi, tradicionalnimi in verskimi vrednotami. In ravno zaradi tega, ker je to, ta zavest sicer prisotna o pojavnosti nasilja v družbi, ampak še vedno premajhna, Urad za enake možnosti svoje aktivnosti usmerja predvsem v ozaveščanje. Vsako leto se trudimo odpreti neko novo temo, torej, da bi v družbi prepoznali različne pojavne oblike, tako smo v preteklosti opozorili na nasilje nad invalidnimi osebami, invalidnimi ženskami, na nasilje nad starejšimi. Lansko leto smo imeli kampanjo na temo nasilje med zmenkanjem in smo se usmerili predvsem na mlade, ko stopajo v partnerske odnose. Kajti naš namen je, da neprestano opozarjamo na nasilje nad ženskami in odpiramo področja, ki so nekako tabuizirana. Urad za enake možnosti kot zanimivost v tem letu aktivno sodeluje pri pripravi konvencije Sveta Evrope na temo nasilja v družini in nasilja nad ženskami. Zelo aktivni smo pa tudi pri pripravi mnenja o nasilju nad ženskami v Evropski komisiji. V Sloveniji smo sicer v preteklosti opravili manjše raziskave na temo nasilja nad ženskami, nismo pa imeli nacionalne raziskave in na to nas je opozoril tudi odbor Združenih narodov za odpravo diskriminacije žensk in nam nekako, če smem tako reči, naložil, da do naslednjič, ko poročamo o izvajanju konvencije odpravi vseh oblik diskriminacije žensk, naredimo in predstavimo tudi raziskavo o pojavnosti nasilja nad ženskami v Sloveniji. In to je bil nekako tudi povod, da smo skupaj z policijo oziroma ministrstvom za notranje zadeve prijavili to raziskavo v okviru raziskovalnih projektov agencije za raziskovalno dejavnost in prvi izsledki te raziskave, tega prvega dela so pred nami, drugi del, ki bo pa analiziral predvsem izvajanje zakonodaje na tem področju, bo pa predstavljen v začetku naslednjega leta in dejansko rezultati teh dveh delov raziskave nam bodo v pomoč pri oblikovanju nadaljnjih politik na področju nasilja nad ženskami. Res me veseli, da so raziskovalke naredile tako dobro, bom rekla, pionirsko delo in pripravile to raziskavo, ki jo bodo nakratko na tej tiskovni konferenci predstavile in s tem, ko smo dobili to raziskavo, upam, da bodo naša prizadevanja še boljša, da se bodo še bolj približale potrebam žensk, ki so žrtve nasilja. Hvala.
Zdaj pa vabim raziskovalke, in sicer doktorico Katjo Filipčič z Inštituta za kriminologijo, nosilko raziskovalnega projekta, doktorico Vesno Leskošek z Fakultete za socialno delo, ki je bila vodja raziskovalne skupine, ki je pripravila to raziskavo, doktorico Darjo Zaviršek ter doktorico Mojco Ure, obe s Fakultete za socialno delo, ki sta bili članici raziskovalne skupine, da nam predstavijo rezultate. Če dovolite, bom jaz kot vodja projekta na začetku povedala zgolj nekaj stavkov o sami raziskavi. Navezala se bom na desetletno obdobje, o katerem je bilo že govora. Namreč v zadnjih desetih letih so se v Sloveniji zgodili bistveni premiki glede ozaveščanja, glede zavesti, da je nasilje v družini, predvsem nasilje nad ženskami, problem, s katerimi se mora družba, država soočiti. To se je odražalo tudi na zakonodajnem področju, namreč v desetih letih so bili sprejeti številni zakoni oziroma spremembe določenih zakonov, ki so obravnavale ravno ta problem, se pravi, kako učinkovito zagotoviti pomoč žrtvi in tudi obravnavati storilce. Govorimo lahko o spremembi kazenskega zakonika, zakona o kazenskem postopku, zakona o policiji, zakona o varstvu javnega reda in miru in v začetku leta 2008 je bil sprejet zakon o preprečevanju nasilja v družini. Sprejeti so bili tudi že skoraj vsi, žal še ne vsi, podzakonski akti, da lahko ta zakon dobro zaživi. Vsi ti zakoni, zakonske spremembe pa so bile sprejete na podlagi ocene, kakšen je obseg nasilja v družini. In zato smo v tej naši raziskavi razdelili naše delo v dva sklopa. In sicer prvi sklop, prvo raziskovalno skupino, ki jo je vodila dr. Vesna Leskošek z Fakultete za socialno delo, se je okupirala predvsem okrog vprašanja, koliko je nasilja v družini oziroma nasilja nad ženskami v Sloveniji. Drugi del raziskave, ki še ni zaključen, lahko pa že kar napovedujem in vas vabim na predstavitev naših rezultatov približno marca, okrog marca meseca, pa je, kako ti zakoni, ti številne zakonske spremembe živijo v praksi. Namreč zakon, kot je znano, zakon je dober samo toliko, kolikor se dobro izvaja. Tako da v tem drugem sklopu naše raziskave, lahko bi rekla, analiziramo delo zelo različnih institucij, ki so po različnih zakonih dolžne se vključiti v obravnavanje nasilja v družini in analiziramo, kako to svojo nalogo opravljajo, kako uspešno opravljajo, kje so problemi, ali je za rešitev problemov oziroma za še učinkovitejšo pomoč potrebno spremeniti zakonodajo ali pa samo izboljšati samo prakso oziroma razširiti dobre prakse med ostale institucije.